Lepo pozdravljeni, pozdravljeni Peter. Danes sva v malo drugačni opravi kot pred meseci, ko sva snemala pogovor o letnih olimpijskih igrah. Danes bo pač seveda o zimskih in so se to zadevno seveda opremila. Oziroma še z enim drugim pozdravom morava začeti. Smuk, ta je zdaj aktualen v tem času zimskih olimpijskih iger. V teh dneh torej tečejo igre v Pekingu. In v vsej dosedanji zgodovini je Peking prvo prizorišče, kjer so pravzaprav v istem kraju, nominalno v istem kraju, potekale letne in zimske olimpijske igre. To se je zgodilo prvič v malo manj kot 100-letni zgodovini zimskih olimpijskih iger. Ampak midva pa je na začetek, v letu 1924, takrat so bili v Šamoniju organizirani mednarodni zimski športni dnevi. V bistvu je Olimpijski komitej v državi, ki je organizirala letne olimpijske igre, dovolila organizirati tudi neke zimske zadeve. Ampak to od začetka še niso bile olimpijske igre. Kako pa je torej prišlo do tega, da so pa pravzaprav to priznane in od takrat imamo torej zdaj zimske in letne olimpijske igre. Vemo, tudi Coubertin ni bil naklonjen zimskim, češ Grki niso tekmovali po zimi, ne? Ja, res je. Najprej tudi pozdrav z moje strani, torej, da sem v kratkih rokavah. Ne pomeni, da nismo po zimi, ampak le to, da smo tako vroči od navijanja za naše športnike, zelo uspešne športnike, ki nas tako razveseljujejo na 24 zimskih olimpijskih igrah, ki potekajo v Pekingu. Torej, do danes smo imeli torej že 23 zimskih. Prve, o katerih bomo danes veliko govorili, so bile v letu 24, čeprav so na nek način bile kot take priznane kasneje. In v bistvu gremo najprej torej v zgodovino. Vsi vemo, da so olimpijske igre potekale že v antični Grčiji in da so jih potem konec 19. stoletja, točneje 1896, na nek način poskušali obuditi. Glavni ideolog tega je bil Pierre de Coubertin, ki je seveda znan kot tisti danes, ki je budil to olimpijsko gibanje. Torej, če smo imeli olimpijske igre že leta 96 in potem v teh letih olimpijade, na vsake 4 leta, se 24. leta porodi ideja, govorimo o poletnih olimpijskih igrah, ki bodo v Parizu tistega leta, se porodi ideja, na nek način tudi lahko rečemo danes PR zgodba, reklamiranje olimpijskih iger z neke vrste mednarodnim olimpijskim tednom, ki je sicer trajal 10 dni od 25. januarja do 5. februarja v Chamonixu v Franciji, torej kjer so na nek način poskušali prikazati tudi druge športe, ki niso bili vpeti v letne olimpijske igre. Sta pa dva od teh, umetnostno drsanje in hokej, bila že na nek način del letnih olimpijskih iger, torej letnih, kot jih danes poznamo, takrat torej olimpijskih iger. Že umetnostno drsanje je na nek način kot del olimpijskih iger bilo že mišljeno leta 96, torej prvo leto, ampak se pojavi šele leta 1908. Zanimivo tukaj je, da v bistvu so najbolj nasprotovala ideji o zimskih olimpijskih iger na nek način severne države Evrope, torej nordijske, ker so imeli svoje nordijske igre in na nek način niso želeli ukrasti pozornosti njim. No, kot sem povedal, torej 24. leta potekajo olimpijske igre v kontekstu nekega mednarodnega olimpijskega tedna, a to dogajanje potem kasneje, 26. leta, priznajo kot prve zimske olimpijske igre. Slovenci smo kot del jugoslovanskih reprezentanc že na prvih igrah, leta 24 v Chamonixu. Nastopila sta tekača Vladimir Kajzer in pa Zdenko Švigelj. Tekači in alpski smučarji so bili potem bolj ali manj glavni oziroma najčešče na olimpijadah. Kasneje se pridružujejo recimo tudi skakalci, pa še kakšen drug šport, občasno hokejisti recimo. Nekih večjih uspehov v smislu medalje jugoslovanski, v tem kontekstu pa večinoma slovenski športniki, zimski športniki, nimajo vse do Sarajeva 1984 do medalje Jureta Franka v veleslalomu. Vemo potem tista strašanska euforija. Tu je seveda tudi še eno vprašanje, na katerega bo nam en drug gost odgovoril nekaj več. Miro Cerar, zakaj je bilo Sarajevo, zakaj ne, ker seveda vemo, da zimski športi niso bili tako razviti kot recimo v Sloveniji,
Potem smo bili pravzaprav še bolj uspešni, ne, v Calgaryju na zadnjih olimpijskih igrah, v kateri smo nastopili v sklopu jugoslovanske olimpijske reprezentance. In to je bilo pravzaprav vse, kar se tiče uspešnosti. Ne. Dobro, šteje vsako mesto, ne, vsaka uvrstitev v smislu važno je sodelovati, ne zmagati, ampak kljub vsemu. Ne. Slovenski športniki so v sklopu zimskih olimpijskih iger sodelovali od leta 2024, torej že od prvih zimskih olimpijskih iger naprej. Bili so na nek način glavni element jugoslovanskih odprav reprezentanc. Če pa pogledamo seveda nazaj v državah, v katerih so, ne, seveda 24. leta tekmujeta dva, ne, že omenjena v teku, ampak v okviru seveda reprezentance Kraljevine SHS. Kasneje se seveda to preimenuje v Jugoslavijo, Kraljevino Jugoslavijo, kasneje potem v novi Jugoslaviji in šele seveda od leta 1992 naši tekmujejo v svoji reprezentanci. In res je, čeprav imamo percepcijo in sploh sedaj za to euforijo medalj, da smo Slovenci bili gledano na olimpijske igre vedno zelo uspešni na zimskih olimpijskih igrah, smo morali za medaljo čakati vse do leta 1984. Ne? Govorimo od 24. leta do 84. leta, ko dobimo prvo zimsko. Medtem ko prvo olimpijsko medaljo nasploh dobimo že leta 12, ne, v sklopu letnih oziroma danes rečemo navadnih olimpijskih iger. Seveda Jure Franko sproži takrat znamenito sarajevsko euforijo z volimo Jureka više nego Bureka, ne, in tako naprej. Ampak naši tekmovalci vseeno so že predtem imeli vidne rezultate. Ne. 80. leta, mislim, da v Lake Placidu Bojan Križaj v bistvu le za nekaj stotink zgreši tako medaljo, ne, torej je četrti. Pa že prej, ne, v Saporu in še prej v Grenoblu imamo že 8. mesta skakalcev. Ludvik Zajc, mislim, da 72. in potem 78. Danilo Pudgar. Torej skakalci, ne, seveda v sklopu jugoslovanskih odprav, Slovenci smo že zelo uspešno zastopali našo reprezentanco prej. Mislim si 76, ker 78 ni bilo iger. Tako. No, zdaj, leto 91 je seveda politična prelomnica, ampak politične prelomnice imajo seveda najrazličnejše posledice in ena od teh je tudi športno-organizacijska sprememba. Ne. Tudi o tem sta govorila z Mirom Cerarjem, o čemer bomo potem slišali v drugem pogovoru, ampak uspeli so organizirati se in pravzaprav pol leta po osamosvojitvi, v začetku februarja 1992 so naši v Albertvilu, kar je v bistvu, še v OZN celo nismo bili, v OZN smo prišli aprila 1992. Torej gre za pravzaprav kar uspešen, politično uspešen, organizacijsko uspešen podvig zanesenjakov, ki so uspeli pripeljati slovenske športnike, da s tem v bistvu neka generacija ni izgubila stika z najimenitnejšim dogodkom, kot so olimpijske igre. Zimske olimpijske igre v Albertvilu so zanimive še iz enega drugega segmenta. So v bistvu zadnje olimpijske igre, kjer se v istem letu v bistvu zaporedoma ponovijo obojne, torej zimske in letne. Že 86. leta Mednarodni olimpijski komitej pride na idejo, da bi zimske olimpijske igre prestavil v tretje leto olimpijade. Torej v prvem letu so letne olimpijske, čez 2 leti bi naj jim sledile zimske in seveda do lanskega leta, 2021, ko pač zaradi covida se je Tokio prestavil za 1 leto, je zadeva na to funkcionirala. Da smo Slovenci lahko nastopili že v Albertvilu, to govorimo o januarju leta 1992, je razlog ta, da so naši v bistvu uspešno znali lobirati z vezami, ki so jih imeli naši športniki, naši športni novinarji in tako naprej, da je tedanji predsednik Antonio Samaran imel veliko posluha za novo državo. Moramo vedeti, da v bistvu se Slovenski olimpijski komitej Slovenije ustanovi šele oktobra 1991,
na to z volilno skupščino šele konec leta dobimo prvega predsednika, to je bil Janez Kocijančič, da sta imela tule zelo pomembno vlogo olimpionika, že omenjeni Miroslav Cerar in tudi seveda Štukelj. Po drugi strani je bil tule zelo pomemben segment pridobivanja vpliva, vez in tako naprej tudi novinar Eugen Bergant in tako naprej. Veliko drugih oseb, ki jih, kot smo že slišali, bodo lahko poslušalci slišali v pogovoru, ki ga je za nas, oziroma v spominih na ta čas, ki jih je za nas povedal gospod Miro Cerar. In tako so naši uspešno dobili na nek način informacijo, da bo že konec januarja znano, ali lahko naši tekmovalci tekmujejo na olimpijskih igrah. In v bistvu resnično takrat so dobili v bistvu dovoljenje, uradno pa na to februarja, le mislim, da 3 dni pred olimpijskimi igrami, na katere potem naša reprezentanca slovesno gre. Mislim, da je bil prvi nosilec zastave Franci Petek, ki je le eno leto prej postal svetovni prvak v skokih in je, tako se spominja tega, veselo vihral zastavo, čeprav jim je bilo rečeno, da naj pač bodo čim bolj uglajeni nasplošno, torej zastavonoše, ne, on pa je seveda v tistem navdušenju nove države upravičeno zelo mahal z njo. Moje zadnje vprašanje je seveda medalje, ne? Nekaj o medaljah kot enem od kriterijev uspešnosti na olimpijadah. Rekla sva že, ne? Jure Franko, Sarajevo 1984, tista euforična srebrna medalja v veleslalomu. Naši so v Albertvilleu že na olimpijskih igrah, torej pol leta po osamosvojitvi, ampak do medalj moramo še malo počakati, ne? Zimske misliva, letne medalje so seveda že potem v Barceloni leta 92, ampak do zimskih pa čakamo do naslednjih olimpijskih iger in kot si povedal, ni treba čakati 4 leta, ampak zgolj čakamo samo 2 leti. Kdo je zdaj prvi Slovenec, ki je za samostojno državo, Republiko Slovenijo, osvojil olimpijsko medaljo? In ali so medalje res edini zveličavni kriterij uspešnosti neke športne nacije? Verjetno so redki odrasli, ne, Slovenci, državljani Slovenije, ki so bili tedaj že tako veliki, da so zaznavali televizor, da ne vedo, da v bistvu sta prva dobitnika, ne, medalj na splošno za Slovenijo 2, ne, Iztok Čop in Žvegelj v veslanju v Barceloni 92. leta, torej le pol leta po olimpijskih igrah v Albertvilleu, ki sicer Sloveniji kljub močni ekipi ni uspelo dobiti medalje. Prva, ki je dobila zimsko medaljo za samostojno Slovenijo, pa je Alenka Dovžan, potem 94. leta v Lillehammerju. In ne, na nek način se spet vračamo v to dojemanje, ne, Slovenci junaki zimskih športov. Slovenci smo najbolj uspešni v zimskih športih, ne, kar je na nek način en tak val, ki ga vlečemo od 70-ih, 80-ih let, ko smo se z zimskimi športi seveda razlikovali od ostalih sobratov v Jugoslaviji. To so bili športi, ki smo bili mi najbolj močni, najbolj dominantni in konec koncev tudi seveda glavni v reprezentancah. Ampak, ne, če pogledamo nazaj, torej prvo medaljo, ki jo Slovenci dobimo, je iz leta 12. Do leta 84, ko Jure Franko dobi prvo medaljo, ne, seveda še v okviru Jugoslavije, smo, mislim, da dobili že 14 medalj na letnih olimpijskih igrah, individualnih, plus 8 še v skupinskih športih. Pomeni, da smo že v tistem času imeli en kup medalj, ki pa jih na nek način danes ne vidimo, ne? Dobro, vemo, ne, Štukelj, vemo Miro Cerar in tako naprej, ampak na nek način je ta percepcija Slovencev seveda upravičena in logična, ne, zaradi te predzgodbe vezana na zimske športe. In so, tako je včasih občutek, ti zimski športi skoraj več vredni, čeprav, ne, po številu medalj so zimski športi zajemajo le 1/3 vseh medalj, ne, do danes, ki jih imamo. Kar je zanimivo, je pa seveda to, še enkrat rečeno, vezano preprosto na čas, ko smo se, v bistvu že to lahko, to sporednost ali pa to zgodbo lahko vlečemo že iz kraljevine Jugoslavije, kjer smo Slovenci dobili zimsko športno zvezo, pa planinsko zvezo, pa smo bili zato skijaši
pa planinci, ne, in smo na nek način potem v 60-ih, 70-ih, predvsem pa v 80-ih letih to pograbili kot našo identiteto in ne, smo s tem si seveda dvigovali samozavest in tako naprej z uspehi naših resnično te super generacije v 80-ih letih od pač Bojana Križaja, Roka Petroviča, Strela, Kuralta in seveda pri ženskah Mateja Svet in tako naprej in skakalcev, ne, seveda. Višek, ne, te zgodbe, sicer slovenske še v Jugoslaviji, je vsekakor že omenjeni Calgary 88. leta, ko smo takrat vsi žareli od veselja, ne, in na nek način je ta Smučarska zveza Slovenija še danes na nek način jezdi ta val uspeha, ne, vsi kljub občasnim slabšim rezultatom se ne pritožujemo in še vedno zavzeto gledamo tekme ob sobotah in nedeljah, seveda za časa kosila in tako naprej. Hočeš reči, da je na zimskih olimpijskih igrah treba doseči vsaj že letos vsaj še nekaj medalj, da bo izravnava čim bližje med letnimi in zimskimi olimpijskimi igrami? Ja, začeli so dobro, ne, naj nadaljujejo tako, pa bojo še malo bližje, ne. Čeprav hočem reči, ne, da so Slovenci tudi v letnih športih nasplošno, ne, imamo kaj za pokazati v vseh športih, mislim, da smo eden redkih narodov, ki imamo v tako različnih športih toliko olimpijskih medalj, toliko svetovnih prvakov, evropskih prvakov in tako naprej, ne samo v individualnih, tudi v množičnih, torej ekipnih športih, kar nam zavida marsikatera velika država. Peter, hvala lepa. Gledalci vabiva, da si ogledajo tudi najin letni pogovor o olimpijskih igrah in pa seveda vabljeni tudi k spremljanju pogovora z Mirom Cerarjem. Hvala lepa.